Hejo, ko so folk in dobrodošli v nov YouTube video. Kako mi je manjkal ta feeling, jaz ne vem zakaj si dopustim, da ne snemam YouTube video. Prav mi je manjkalo, da posnamem ta YouTube video. Kje ste folk, kakšna situacija, nismo se videli že 2 tedna, ne vem, resno ne vem, zakaj nisem vlogal. Ampak ta YouTube, to je pač meni najpomembnejša stvar in hočem, da growam, hočem, da sem konsistent, tako da moram se spremeniti. Zdaj hmalu, zelo hmalu se začne officially off-season oziroma bulk se začne zelo hmalu. Jaz mislim, da že naslednji teden bo prvi video od Lean Bulk serije. Če me sledite na Instagramu, sem dal nov post, na katerem sem napisal, da bi rad naredil serijo, kot jo imamo serijo na TikToku, kjer ocenjujem vaše postave. Zdaj si želim narediti tudi serijo tukaj na YouTubeu in kakšen boljši način za narediti serijo, kot pa da naredim serijo glede Lean Bulka, glede svojega bulka, ki bo letos res zelo resen, zelo dobro strukturiran in imam visoke cilje, ki jih želim doseči s tem. Tako da dal sem tudi poll na Insta story, kjer sem se vprašal, če želite, da naredim Lean Bulk serijo. To pomeni, da bo Lean Bulk episode 1, Lean Bulk episode 2 in tako naprej. In mislim, da 95% vas bi si rekel, da absolutno ja. Tako da, folk, naslednji teden, episode 1, Lean Bulk. To zdaj ne pomeni, da bo potem vsak moj video zdaj do konca trajanja mojega bulka Lean Bulk serija. Ampak to bo video, ki bo prišel, ne vem, parkrat na mesec, ne vem, mogoče 2-krat, 3-krat, v katerem vas bom updateal glede svojega progresa, weight overload, koliko sem težek, koliko jem, kaj delam, kaj spreminjam, ker mislim, da je to ful pomembno glede Lean Bulka, oziroma glede bulkanja. Jaz nisem dal še skoraj nič kontenta, ker pač sem čakal ta trenutek, da začnem bulk, da potem vse informacije, ki govorim glede bulka, vam jih kažem na sebi, na svojem primeru, na svoj poti. Tako da jaz sem res excited glede tega bulka, ko me čakam. Ta bulk mislim, da bo ful pomemben za pač moj body, za pač prihodnost, tako da sem še vedno 19 let star, zdaj še par dni, bi se reklo, ampak evo, začenjam bulk, recimo z začetkom 20 let začenjam svoj v bistvu drugi uradni bulk, ampak ta bo dosti bolj resen kot prvi, dosti bolj strukturiran, dosti bolj progresiv, počasi progresiv, tako da jaz sem excited, upam, da vam je tudi vam všeč ideja. Današnji video, folk, pač res sam sem hotel res posnet video, ker mi je toliko manjkalo in nočem si dopustiti, da misoutam na YouTubeu. Mogoče na TikToku, če spustim en dan, pač ni panike, ampak tukaj na YouTubeu res moram priti v to neko disciplino, kot imam disciplino v gymu, da tudi ko si mi ne da trenirati, tudi ko nisem v najboljšem moodu, ko nimam največ energije, da grem narediti trening, moram dobiti to disciplino tudi tukaj na YouTubeu, da tudi pač, ko se ne dogaja nič posebnega, ko nimam nič posebnega splaniranega, da vseeno vzamem kamero v roke, posnamem, če je to pač samo moj normalen dan. Danes pa imam na schedulu, danes imam splaniran trening z Leotom, bomo trenirala prsa. Zdaj sem res prišel v to neko rutino, ki mi je spet všeč, kjer uspem vse delati, trenirati veliko, potem pa itak se začnem s faksom, začnem z drugim letnikom faksa, tako da glede časa, jaz mislim, da glede na toliko, koliko si jaz lani spomnem, jaz folk lani, ko še nisem sploh snemal kontenta in sem bil v prvem letniku, meni se je zdelo, da sem imel res ful časa, glede na to, da sem tudi takrat malo delal, hodil v fitness, ampak sem vseeno imel veliko časa, tako da letos, ki delam kontent,
vse glede te discipline content creationa, na katere se še nažalost moram navaditi. In to je absolutno plan za ta off-season, to pomeni se zboljšati telesno in mentalno. Pač evo, trenutek je tukaj, ki sem govoril celo poletje, da komaj čakam ta bulk. Naslednji teden, prva epizoda od Lean Bulk serije. Moram si še, glede kalorij in tega sem že na zelo dobri poti, sem se zelo dobro ujel z ritmom, zelo dobro sem spet prišel v ritem z kalorijami, jih zelo dobro razumem. Ker sem se malo v poletju zgubil, vseeno poletje je obdobje, v katerem jaz osebno najslabše jem, ker sem največ od zunaj. Glede workout plana pa si ga moram še strukturirati, ampak to vse v naslednjem videu, kjer bom res točno razložil. Kot sem rekel, folk plan za danes je to, da bova z Leotom odtrenirala push workout. Včeraj sem imel noge, res kvaliteten trening. Po dolgem času sem spet skvotal, po recimo 2 tednih, ki res nisem bil mentally tam, da bi skvotal. Včeraj sem si vzel, sem bil res mentally, včeraj nisem bil sploh za trening, ampak nekako z disciplino sem prišel na to, da bom šel trenirati noge in na to, da bom šel skvotati. Tako da res, to so te mental odločitve, ki so ful težke, ampak nekako sem prišel do nje in sem imel res dober session, skvotal sem 110 za 4 po 2 tednih in nisem nič skvotal in je feelalo res good, tako da to je pač tudi ena stvar, ki bo ful pomembna v mojem bulku, compound liftsi, ampak kot pravim, več o tem v prvi epizodi Lean Bulka. Tako da jaz kar pravim, da se dobimo, ko bom jedel kosilo, ker bo to tudi moj pre-workout meal. Danes bo zelo popoldanski trening naredila, okoli 1 po mojem že, ker potem ob 5 delam, tako da danes do 5 snemam. Mogoče bom po delu, ampak še kaj posnem, ampak ne verjamem, ker bo res pozno po polnoči, tako da danes bo pač, moj celoten dan bo potekal do 5 in potem od 5 naprej pač delam do konca, potem samo še good night. Tako da ja, ker se vidimo na pre-workout mealu. Evo me folk, Leo mi je napisal, da je že v fitnessu, tako da se mi kar mudi, sploh ne bom imel časa za pojesti neko veliko kosilo, nek malo večji pre-workout meal, tako da ta Rice Crispy oziroma Oat Crispy bo moj pre-workout meal. Če me sledite na Instagramu, ste videli, da sem začel pred vsakim workoutom enega tega pojesti. Zelo dober pre-workout snack, samo 90 kalorij in veliko preprostih ogljikovih hidratov oziroma sladkorjev, ki grejo direktno v energijo za workout in od tega se res dobi dober pump. Mogoče še malo himalajske soli na to gor in je res potem top. To pojem, se hitro preoblečem in se kar dobimo v gymu z workoutom z Leotom, kjer bomo trenirali prsa. Prišli v fitness, spremli, spili eno trojno dozo pre-workouta in nič kaj, zdaj pa gremo si, bomo rekli, delati David Late fizik. To. Še z Gymshark hoodijem. Dobro si to povedal. Tako da ja, danes bo chest workout, gremo chest and shoulders, heavy chest workout. Let the TVs start. Just
Zdaj gremo na flaje, ki jih bomo presetirali z v bistvu mašino odito. Skratka, končali smo 2 glavni ubijalski vaji in zdaj je čas za, ne, v bistvu, kako bi rekel, thickness of the chest, ne. Tako da, let's go. Top workout. Seveda klasična post-workout rutina, kreatin in magnezij, torej 5 gramov kreatina, 1 tabletka magnezija in seveda moj najljubši post-workout shake, 100 gramov mandljevega mleka, zero sugar mandljevega mleka, 100 gramov skir jogurta, 120 gramov zamrznjenih gornjih sadežev, en skup whey proteina in malo low calorie chocolate sirupa in 1 cela banana, tako da res top shake. Tudi, če boste uporabili te količine, pride una top consistency, da je prav dense, da ni preveč watery. Tako da folk, jaz bi vas povabil, če vam je video bil všeč, da spustite like, če še niste, si subscribete na moj channel, mi ful pomeni. Pusti koment, če se tudi ti veseliš Lean Bulk serije, ki bo prišla oziroma ki se bo začela naslednji teden. Hvala vsem, ki ste video pogledali do konca in se vidimo naslednji teden v epizodi number 1 od Lean Bulk serije. Peace!